skupina strojnikov, ki ima svoj laborat in ki se imenuje skupina, ki rešuje drugi tir. V elaboratu ostro kritiziramo vladni predlog, da bi šla železniška proga pod viaduktom in tudi naprej skozi Tinjansko Griševje, da bi tam delali 7,8 km tunelov, ki bi koštali 250 milijonov in je to čist denar rožnje proč. To se pravi, v našem kratkem elaboratu predlagamo drugo traso, ki je ravno tako, ki zajema tudi dolino Rižane, izkoristi tir, obstoječi tir po dolini Rižane in gre v Kraški rob na višini 117 metrov pri vasi Loka, gre v Kraški rob. In potem po 9 km dolgem tunelu se približa, pride ven v dolini Glinščice. To je naš predlog, ki se nam zdi najbolj optimalen in najbolj, kako bi rekel, priročen. Brez kakšne nevarnosti, brez rizika in tako dalje. Plastično zelo. Hej.